ker sem odkrit mi za svetovno, se sploh ne gre, ker se mi ne da ta avion, da se mi ne gre naslednja tri leta, usma to, da se ne bom, ne bom vrstil, ali pa kar po, ne bom to. Ne, v njej bi pa še šel. Slalom, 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 ja, daj, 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 daj. Sej, bravo, demo, demo. Tudi jaz ne bi, v bistvu tako mi rekel, če se že ne bi na umkim, če boče se porjavil, ne bi to rečil, da ne bi nekaj nekaj nekaj. Ne, ni, samo zadnji se nekaj. Vem, da imamo vsi ful vole za te velike tekme. Boče se bo res treba transformirati na vala. Ne, da, a tudi to se ti bi da, aha, okej. Ne, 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 ne. Leta. Dobro, se vi, ja, mislim, zdaj, če češ, ti lahko rečem, če češ, no. Thank you.